Cestni promet onesnažuje zrak v naših mestih, kar škoduje okolju in našemu zdravju. Kljub številnim ukrepom, v Evropi zaradi onesnaženosti zraka vsako leto predčasno umre kar 400 tisoč ljudi. Slab zrak še posebej prizadene otroke in starejše. Zato moramo ljudi ozaveščati o pomenu spreminjanja potovalnih navad in spodbujanju rabe novih, čistejših tehnologij. Stopimo skupaj in spreminjajmo navade. Majhni koraki danes ustvarijo gospodarsko rast in zdravje jutrišnjega dne. Trajnostna mobilnost smo mi vsi.